Živijo, tukaj Valentin. Danes bom govoril o zanesljivosti. Vsi bi radi neko stabilnost v življenju. Da nam nekdo nekaj obljubi in da vemo, da se bo potem ta obljuba tudi uresničila. Da smo lahko mirni v sebi. Da nas ne skrbi, ali se bo nekaj uresničilo ali ne. In seveda, če se stvari ne uresničijo, potem smo razočarani. Kar pa se ne zavedamo, je to, da je življenje izjemno nezanesljivo. Dejansko ne moremo vedeti, kaj se bo zgodilo v naslednjem trenutku. Lahko, da že čez nekaj minut prileti nek komet in popolnoma uniči Zemljo in tudi nas same. Lahko recimo pričakujemo, da bomo živeli neko število let. Si rečemo, ok, zdaj sem star 40 let, povprečna življenjska doba ljudi je okoli 80 let, torej imam pred sabo še okoli 40 let življenja. Ampak nikoli ne moremo vedeti, kdaj se bo naše življenje končalo. Kljub temu, da se trudimo, da živimo maksimalno zdravo, da se rekreiramo, gibamo, jemo zdravo hrano. Kljub temu se lahko sproži v našem telesu nekaj, kar nam v trenutku konča življenje. Kajti mi nismo sami popoln gospodar našega telesa, temveč je naše telo podvrženo raznim genetskim dejavnikom. Za sabo imamo zgodovino več rodov in nikoli ne vemo, kaj iz naše preteklosti, iz naše rodbine bo vplivalo na naše trenutno življenje, da bomo zelo hitro umrli. Torej, ko nekaj nekdo obljubi in potem pričakujemo, da se bo to uresničilo, lahko doživimo zelo močno čustveno reakcijo in tega človeka začnemo obtoževati, da nam je povzročil to čustveno reakcijo. Toda mi smo vedno odgovorni za to, kaj se dogaja z našimi čustvi. Mi smo tisti, ki se lahko odzovemo na katerokoli situacijo v našem življenju, tako ali drugače. Pomembno se je zavedati, da ne moramo nikoli vplivati na to, kaj se dogaja izven nas, lahko pa vedno vplivamo na to, kaj se dogaja znotraj nas. Vedno se lahko odločimo, da bomo na nek dogodek se odzvali na ta način, da bomo ostali notranje čustveno stabilni in razumeli, da pač drugačen izid dogodka je nekaj, kar je sestavni del tega življenja. Da se vedno lahko stvari obrnejo drugače, kot smo pričakovali in načrtovali. Edina dejanska stabilnost, ki jo imamo v tem življenju, je naš lastni dih in naše lastno fizično telo, ki nam nudi oporo v slehernem trenutku. Vedno se lahko zanesemo samo na sebe. Ko damo pozornost na naš lastni dih, se z zavedanjem spojimo z tem trenutkom, z tem našim fizičnim telesom. In pomembno se je zavedati, da lahko prevzamemo nadzor samo nad našimi lastnimi odločitvami, na to, kako se bomo odzivali, kaj bomo mi počeli. In seveda je priporočljivo, da smo mi potem tisti vzgled, da drugim pokažemo, kako bi bilo koristno, da se obnašamo drug do drugega, da dejansko izpolnimo čim več medsebojnih obljub in da na ta način čim bolj povečamo zanesljivost v naših življenjih. Hvala lepa za posluh in nasvidenje.